Živa, Gašpar z vami. Fokus, predanost, mirnost, konsistentnost, ritual pa disciplina so lastnosti, ki peljejo naprej. Zato bi vam rad pokazal včerajšnjo video posnetek, ki sem delil naprej. Zopet izkušnja z mrzla voda. Ja, mrzla voda, rad jo imam, predvsem zakaj? Zato, ker mi ravno te lastnosti, ki sem jih našteval, vrže na pladno in se jih moram držati. In kaj ti želim povedati? Vsi imamo enake možnosti glede lastnosti, ki jih izberemo, glede nekih vrednot, ki jih imamo v sebi. In želim ti povedati to, ne glede na to, kakšno koli, pozitivno, slabo, dobro, dežuje, ne dežuje, karkoli že je, ponedeljka, petek, nedelja, delaj tisto, kar tebi dela razliko. Najdi tisto stvar, tisto aktivnost, za katero veš, da se moraš potruditi, da ni čisto samoumevna in ki ti v bistvu da na pladno ravno to, kar sem jih omenil, te lastnosti, ker z njimi v bistvu rasteš. Tudi sam rastem z vsemi temi aktivnostmi, ki jih sam počnem, na eni strani športanje, na drugi strani branje, dihanje in seveda tudi mrzla voda. In včeraj je bil eden izmed takih dni, ki je bilo še vedno samo v Bohinju. Šel sem ob 10. zvečer, obotavljal sem se, bi šel, ne bi šel, zunaj dejansko dežval, bilo je 7 stopinj, nikjer, ni bilo nobenega, pa sem šel. Šel sem v vodo, nadihal sem se, bil sem tam sam in to je to, kar res šteje. Kako sem se počutil? Fenomenalno. Zakaj sem se fenomenalno počutil? Zaradi koristi mrzle vode, pa zaradi tega, ker sem se odločil, da bom to naredil. Ne glede na to, a bodo drugi rekli, to ni dobro zate, to je cool, naredi tako, ker mi misli, da je prav, jaz ne vem, če jih vidim tako prav, jaz verjamem to, da deli to, ker ti čutiš, da je v sebi prav. Tako da, to je to, evo, posnetek se nadaljuje čez nekaj sekund in seveda ne želim, da ti to isto počneš mrzle vode in podobne. Najdi tisto, kar tebi šteje, kar ti dela razliko in s čimer se počutiš boljše in konc koncev s čimer daješ drugim dober zgled. Lepo se imej, lep dan ti želim in čau, čau.